Dobar dan, mojega mutala, pozdravljam u jednom kratkom videu, ok, ovom sam pojedo da se live stream začne danas ob 4. In link do live streama bo v opisu videa, IP od serverja bo pa na live streamu, ker tako da, to je to, upam, da so te pridružili, in ja, pa tudi lahko me doda kdo na Facebook, na Skypeu, spoda v opisu videa bo tudi moj username na Skypeu. Teda to je to, se vidimo.